V društvu paraplegikov Dolenjske, Bele krajine in Posavja že od ustanovitve leta 1979 izvajajo likovni program, zadnjih 13 let pa vabijo paraplegike in tetraplegike iz vseh 9 društev na likovno delavnico. Vsako leto se jih odzove približno 20. Tudi letos je bilo tako. To je tudi v našem programu letnem, z namenom jasno, da povabimo paraplegike iz vseh 9 lokalnih društev Slovenije. Poudarek je nekako za tiste, ki slikajo z usti, ker jim pač to roke ne omogočajo. In pa seveda z namenom, da pritegnemo tudi oziroma spodbudimo še kake nove slikarje, ne samo v našem društvu, tudi preko vas medijev je to pohvale vredno, da spoznajo to našo dejavnost tudi širše, ne samo naši člani. Marsikateri paraplegik po nesreči odkrije svojo nadarjenost za umetnost in se loti ustvarjanja. Po nesreči nastane kar nek šok. Življenje se spremeni, življenje na vozičku je treba sprejeti. Takšno, kot sledi, kot je. In prav s temi izkušnjami, mogoče pa tudi ti mlajši dobijo nek drugačen pogled. Precej članov društva, teh je prek 100, je na likovnem področju kar uspešnih, čeprav gre predvsem za ljubiteljske slikarje. Razstavljajo tako samostojno kot skupinsko. Likovna kolonija je predvsem priložnost za druženje in izmenjavo izkušenj. Vsega je malo, tudi malo šaha sem igral in skratka, sem pač zelo rad tukaj med prijatelji. Ne? To je drugo, to je dosti bolj sproščeno. Medtem, ko priješ pa z tem tekmovalnim nabojem, takrat pa moraš hitro delati, pa čim boljše. Ne? Gašperut rad sodeluje na skupinskih razstavah. Pripravim preko 30 skupinskih razstav na leto in 3-4 samostojne razstave. Slikam pač več ali manj zadnje čase, ker je hitra tehnika akril na platno in delal sem tudi olje. Na prvi pogled je slikanje z usti veliko zahtevnejše kot z rokami. Ni pomembno, važno je, koliko si ti skozi okno, skozi tvoje oči upil v sebe, predelal in znaš dati nazaj. Če to odznotraj v tebi je tista kemija, da iz tistih navadnih pogledov začnejo ratavati umetnine, potem bo to ratalo. Stalni udeleženec delavnice pri novomeškem društvu paraplegikov je tudi Benjamin Žnidaršič. Vedno se najdem čas, da v tem terminu pridemo na Dolenjsko in pokažemo pravzaprav širši javnosti in pravzaprav tudi našim paraplegikom, da življenje na vozičku ni pravzaprav neko breme. Ampak da so tudi ljudje s telesnimi hibami zelo ustvarjalni in delovni. Mi se precej združujemo skupaj s slikarji, približno nas je zdaj preko 30 slikarjev, približno 15 tistih, ki slikajo z usti in približno polovica tistih, ki slikajo z rokami. Ustvarjamo ponavadi v vseh tehnikah, pa ne bo to risba, grafika, oljno slikarstvo, akrilno slikarstvo, skratka v vseh tehnikah in tudi naša motivika je zelo raznolika. Na likovni koloniji v Šmihelu so motiviko poiskali v obletnici ustanovitve Zveze paraplegikov Slovenije. Jaz sem drugač gradbeno šolo, obiskoval, ne, tehnično, potem na faks, pa sem se poškodoval. A tam pa je tele naše risarije pa modeli na gradbeni šoli, to mi je ostalo v rokah, ne v glavi. Tako da potem, ko sem se poškodoval, sem pa najdel eno smisel. Da se dobimo tukaj, malo se zafrkavamo, v glavnom delamo, ne. Živali delam najraje. Zakaj? Pa ne moreš zgrešiti, ne. Pri ljudeh, pogotovo če je kakšen portret, to je pa težko, ne. Tlele pa ne moreš. Konj. Konj je konj, ne. Udeleženci delavnice so slikali z rokami, usti in celo nogami. Njihovi izdelki pa so dokaz, da se življenje vse da, če se hoče. Prav ničemer namreč ni videti, da bi jih ustvarili ljudje s hibo.